ravna sprotno in odkrivajo še mnogo hujše, uničujoče delovanje gensko spremenjenih organizmov. Kar se gensko spremenjenih organizmov tiče, zahteva Evropa, da države to področje urejajo same. Razen zahteve, da se mora spoštovati svobodna izbira potrošnika in proizvajalca, pa listina Evropskega parlamenta 10380 predpisuje, da morajo države pri odločanju za to področje zagotoviti trajnostni razvoj kmetijstva, torej ekološko kmetijstvo, in zagotoviti obstoj regiji brez gensko spremenjenih organizmov. Je to naša država že razmišljala kaj v tej smeri. Drugič, da morajo uveljavljati torej pri reguliranju tega področja načelo previdnosti in preprečiti možnost nepopravljivega onesnaženja in okužbe okolja s gensko spremenjenimi organizmi. Zagovorniki genske tehnike ne dopuščajo v bistvu prisotnosti nasprotnikov genske tehnike. Krajni čas je, da se to spremeni. Evropa ne zavezuje k urejenju tega področja le na tak način, da se posevki gensko spremenjenih organizmov dovolijo, temveč tudi, da se zaradi navedenih vidikov lahko posevki gensko spremenjenih organizmov prepovejo. To možnost nove države. Varujemo v Sloveniji z moratorijem, torej začasno prepovedjo posevkov gensko spremenjenih organizmov, lansko leto ni uspel. Minister za okolje je zahtevek stranke zares zavrnil, češ da ni dovolj strokovno utemeljen. Na tem mestu je umesten predlog, da se vlada, ministrstva, politiki, poslanci in stroka, predvsem iz področja kmetijstva pa tudi zdravstva vprašajo, v kakšno vlogo držijo. Še bolj in bolj igrajo vlogo uresničevalca interesov tujega kapitala. Vedno bolj in bolj držijo v vlogo tistega, ki svojemu narodu, ki jih plačuje, voli, onemogočajo uresničevanje v slovenski ustavi zagotovljenih pravic. Ustava nam zagotavlja pravico do zdravega okolja. Torej je vlada dolžna preprečiti in onemogočiti onesnaženje našega okolja s gensko spremenjenimi organizmi. Onesnaženje bi bilo, kot pove Terje Travik, norveški znanstvenik, hujše od kakršnega koli kemičnega onesnaženja, tudi atomske bombe. Saj se širi nezaustavljivo in se s časom veča. Ne le kot volivci in davkoplačevalci, predvsem kot odgovorni čuvarji slovenske zemlje in podedovanih možnosti za preživetje nas in naših otrok, kot odgovorni čuvarji naše zemlje in možnosti za preživetje naših otrok, zahtevamo od politike, da vlogo, v katero pada, premisli in da svoja prizadevanja postavi v službo naroda. Zahtevek za moratorij ne sme pregledovati na pomanjkljivosti, da bi ga lahko zavrnili, temveč, da je oblikovanje moratorija potrebno z vseh ministrstev ustrezno podpreti tako, da se moratorij lahko sprejme. Iz dosedanjih mer države, ministrstev in stroke ne moremo sklepati, da obstoja resnična politična volja, da se področje gensko spremenjenih organizmov v Sloveniji uredi v duhu zaščite slovenske zemlje, rastlin, živali in človeka. Zato mislimo, da je nedopustno verjeti, da lahko sprejemanje zakona, ki bo gensko spremenjene organizme dovoljeval, sicer tudi predpisoval sankcije, za Slovenijo kakršnakoli zaščita ali večja varnost. Ker nam Evropa še ni postavila končnega roka za sprejemanje zakona, je zahteva Združenju za zdravo Slovenijo pridruženih sledeča. Prosimo,
da se predlog zakona o soobstoju gensko spremenjenih rastlin z ostalimi kmetijskimi rastlinami zavrne. Vlada naj se mudoma poskrbi za to, da se s sprejemanjem moratorija in varnostnega pridržka posevki gensko spremenjenih organizmov v Sloveniji prepovedo za naslednjih 5 let ekonomnega vloka. Naj ne mudoma začne s programom usposabljanja svetovalnih in drugih strokovnih služb, tako da bodo oni v praksi sploh v stanju prepoznati na njivi, kaj gensko spremenjeni organizmi so. Ministrstvo bo imelo tudi vsa pooblastila za sankcije in bo lahko takojšnje mere uničevanja nedovoljenih posevkov gensko spremenjenih organizmov v Sloveniji realizirala. Organizme na področju pridelovanja hrane in deluje v interesu tujega kapitala, pozivamo, da se umakne iz naše scene. Bravo! Zahtevamo, da se z odbiro primernega ekološkemu kmetovanju zavezanega agronomskega kadra pristopi k resnemu spodbujanju ekološkega kmetijstva v Sloveniji in postavi pri tem v ospredje zelo kritično področje pridelovanja lastnih ekoloških semen. Yes. Politične stranke, politike in poslance pozivamo k temeljitemu in odgovornemu premisleku. Posledice vaših odločitev v primeru dopuščanja posevkov gensko spremenjenih organizmov bodo nepopravljive. Zagotavljamo vam, da vaših odločitev ne bomo pozabili. Kot volivci smo pripravljeni podpreti le tiste, ki ste dovolj pogumni in močni, da pogumno nosite odločitve v dobro naroda in bodočnosti naših otrok.